Najlepši vtis mi je naredila Ličen Jožica. Ona je karitativno usmerjena in zelo, zelo veliko pomaga ljudem. Je mati, žena, skrita, nikoli ni v ospredju, ampak dela tiho, požrtvovalno, organizira tudi na Sinjem vrhu ta likovno kolonijo in vse to, kar zberejo, gre v dobrodelne namene. Zelo sem ponosna, da sem dokončala prenovo in dopolnitev velike slovenske kuharice, ki jo uporabljajo vsi Slovenki in Slovenci. In je bilo meni zaupano, da sem lahko to knjigo nadaljevala in preuredila. To je neverjetno, sem ponosna na to. Da bi bili Slovenci tako pozitivni še naprej, tako dobrodelni kot so, to se vidi, kako, če so kakšne ujme, poplave ali karkoli, kako znajo stopiti skupaj, kako se znajo pomagati in da bi tudi v vsakdanjem življenju tako se razumeli in pomagali.